Drugo nedeljo v avgustu so slovenski hmeljarji praznovali svoj praznik. V Braslovčah so pripravili že 62. dan hmeljarjev. Tudi letos so organizacijske moči združili Združenje hmeljarjev Slovenije, Turistično društvo Braslovče in občina Braslovče. Že v dopoldanskem času so v tamkajšnjem domu kulture izpeljali slavnostno sejo Združenja hmeljarjev Slovenije, ki je bila še posebej slovesna, saj letos obeležujejo 20-letnico delovanja. V popoldanskem času pa so pripravili osrednji dogodek, ki se je pričel s povorko skozi trg do prireditvenega prostora na skupnem placu. Na čelu so bili konjeniki, mažoretke in godba na pihala. Na zapravljivčkih so se pripeljali hmeljarji, prejšnji in nov hmeljarski par ter gostje. Sledile so predstavitve hmeljarskih običajev in opravil povezanih s hmeljarstvom, ki so jih na vozovih pripravili članice in člani društev podeželske mladine v Spodnji Savinjski dolini ter braslovški gasilci. Zbrane sta nagovorila predsednik Združenja hmeljarjev Slovenije Janez Oset in župan občine gostiteljice Tomaž Žohar. Moram reči, da hmeljarstvo drži po konci izredno pomemben steber gospodarstva. Ne samo v kmetijstvu, ampak tudi v trgovini, v industriji, v turizmu. In ne nazadnje povezuje ljudi in povezuje prijatelje med sabo in mnogo ljubezni se je rodilo tudi na račun hmeljarstva. Sledila je primopredaja starešinstva in naziva princese. Dosedanji starešina Ciril Terglav je hmeljarski maček predal Vinku Štormanu iz Podloga. Od lanskega praznika do letošnjega pa je na hmeljski škafec pazila Špela Razboršek, ki ga je predala novi hmeljski princesi Anji Kupec Oset iz Svetega Lovrenca. Iz rok predsednika združenja je prejela še ogrlico s hmeljsko kobulo in lento. Na fotografiranju se je pridružila tudi Anjina mama Anita, ki je bila leta 1997 prav tako imenovana za hmeljsko princeso in je predstavljala slovenske hmeljarje doma in na tujem. Sledila je zabava s skupino Zakapane, kateri so se v večernih urah pridružili še fantje ansambla Gadje. Praznik je tudi čas za prve napovedi v letini hmelja. Letos hmelj na dobrih 1600 hektarjih prideluje 121 pridelovalcev in sicer največ sorto Aurora. Kakšna bo letina, bo v veliki meri odvisno od vremena do trgatve, ki se nakazuje okoli 20. avgusta. Po količini pridelka bo letina podpovprečna.